Z delom smo začeli tam nekje v mesecu marcu, štartali smo pa 21. septembra z okroglo mizo, kamor smo povabili te naše učence, ki so uspešni, ponesli ime naše šole izven meja, naše občine, nekateri celo izven meja Slovenije. Potem smo imeli, mislim, da je bilo drugo, če se ne motim, v dan odprtih vrat, kamor smo pač povabili vse krajane, da obiščejo našo šolo. Tretja so bila predavanja, četrto so se veselili najbolj seveda devetošolci, kjer smo se pomirili z njimi, učitelji v odbojki, nogometu in pa košarki. Potem nam je odlično uspel živi šah, obudili smo tradicijo, po 40 letih, tega smo zelo veseli.